Draga gledalka, gledalec, draga poslušalka, poslušalec. Pri snemanju tega pogovora je prišel na obisk tehnični škrat, izklopil zapisovalnik zvoka in tako je ostal na razpolago samo zvok posnet preko videokamer. Kljub temu močno upam, da vam bo pogovor prevetril dušo, saj je Antonela res unikatna. Unikatna Dalmatinka iz Dubrovnika. Uživajte! Družba, lep pozdrav. Z mano je tokrat Antonela Kočevar, energična Dalmatinka iz Dubrovnika. Ženska, ki se ne boji govoriti o vsem. O telesu, duši, spolnosti, bolečini in tudi o tem, kako kljub vsemu ostane nasmejana, tako živa in zgovorna. Je mama 2 otrok, podjetnica in umetnica, ki dokazuje, da si lahko ranljiv in močan hkrati. Pa seveda avtorica, to moram pa pokazati, avtobiografije Razgaljena, v kateri se skriva vse. Vojna, bolezni, ljubezen, seks, veliko seksa, materinstvo, izgube in pa pogum, da Antonela iz vsega tega ustvari lepoto. Dobrodošla v Moravčah, Antonela. Dober dan. Mislim, da te imamo kar nekaj za obdelati. Najprej pa po mojem je pametno začeti s kontekstom. Če nam lahko rišeš malo konteksta. Se pravi, ti si iz Dubrovnika. Tako. Bila priča vojnim grozotam. Ja. Pa nas mogoče za začetek malo popeleš čez ta otroška, mladostniška leta, čez ta nezavidljiv čas, obdobje tvojega življenja. Kako je to izgledalo in kaj je bil pol tisti finalni klic, da boš šla od tam, da boš na koncu tudi državo svojo zapustila in šla drugam. No, da sem zapustila, Dubrovnik mi je bil razlog vojna. Okay. Jaz sem bila stara 5 let, ko je potekala vojna v Dubrovniku. Ni bilo fajn. Že sami ti zvukovi, iz sirene, in bombardiranje, in dim, in ta strah, kateri čutiš in v ljudeh, in v starših, in bežanje, in skrivanje, so neke, kako bi rekla, travme, katere pustijo neke posledice. Mi smo potem ostali brez vsega, nam so hišo zrušili. Bilo so dnevi, ko luči nisi videl in ko je vse, veš, ko si v takih skloniščih, pa so okna prelepanja z onimi selotejpi, križa pa vreče s peskom. Jedel si pa neko v prahu, čokolino, konzerve, take stvari. Spali smo en zraven drugega, tako sardine, jaz tam rečem, tako sem napisala. Potem smo, ko je bilo ful hudo, tudi zbežali in smo prišli za 3 mesece v eno kočo pod Pohorjem. Tudi ta zgodba, kako smo bežali, je tudi komplicirana, ker šli smo v runda, torej v prvi rundi je šla naprimer sestra, ki je mlajša od mene, pol sem šla jaz zadaj in pol smo se vrnili nazaj, s tem, da smo se vrnili brez mame, ker se mama med tem vojnim stanjem odločila, da naj jo zapusti, da bo ostala pri tem novem ljubimcu, bodočem možu, ali kaj bi se temu pravilno izrazila. To je bil po mojem dodatni neki šok, ker noben nam nič ni rekel, samo enkrat je ni bilo. Potem sem se tudi začela obiskati 1. razred osnovne šole, torej 16 let sem napolnila, ne. In vem, da so mi pravili, da če začnejo sirene, da naj grem tam, ki mi je bliže. Torej, če sem bliže šoli, naj bežim v šolo, če sem bliže domu, naj grem domov nazaj, ne. In vem enkrat, da sem nabrala ljubice, ljubičice, tako se reče, za učiteljico in so začele sirene zavija in sem bila razočarana, ker sem bila bliže domu, kot v šoli. Ampak mene je motilo to, ker sem skozi stopala v tej osnovni šoli. Prvo mi smo na še 65 kvadratov nas je želo 9, to je že v tem stanovanju smo bili tako stiščani vsi skupaj. Ampak smo dobivali, jaz sem bila edina v razredu, ki je dobivala
pomoč Rdečega križa, sem spomnila, da sem vlačila one črne vreče hrane domov, pa sistem. Pa sem bila edina, ki je bila brez mame. Pa babici sem pisala pisma, mislim, pa če se, ali si tako, kaj si bomo pisali za materinski dan. Ne, in pa sem jaz tudi bolj zbolela, seveda, ker to so neke stvari, katere spustijo neke posledice v telesu. Ampak se spomnim tudi, ko smo na novo začeli graditi, smo otroci nosili cigl po cigl, da se gledaš, kako se spet znova gradi ta hiša in se pač ko ustvarjaš dom. Te grozote, vse to, kar si naštela, pa tudi razdor v družini, ločitev in tako naprej, je pustil posledice, ne? Si omenila, to se je te pokazalo v obliki raznih bolezni, ne? Zdaj, a nam še to malo razložiš, ker ni bilo to samo ena bolezen, ki je bilo vrsto in vse si v bistvu premagala, ne? Ja, res je. Prvo, kar je bilo, je bila astma in sem imela kar hudo obliko, da sem če bi tako nekako ponazorila, bi rekla, sem bila 14 dni v bolnici, 14 dni doma. 14 dni v bolnici, to so bili trenutki, vem, da moja mačeha je rekla, da je imela včasih občutek, da ne bom vzela sape do bolnice. Ne? In tudi, mislim, imeli smo doma vse od pumpic do njega, zamerjenje nikaj ni, ker je prav, da zadihaš, bila je groza. No, potem se je to nekako začelo umirjati. Potem pa sem dobila brata pri 9 letih, ne? Sem imam pravo sestro, ne? To je ta pobrat, samo ne maram reči pobrat, ker imam še 2 polsestri, ampak različno to samo moja sestra, 5 sestri pa brat. Sem jaz začela imeti težave in nisem hotela nobenem povedati, ker mi je bilo neprijetno, da bi na sistematskem pregledu v osnovni šoli ugotovili, da v enem letu nisem nič zrasla, sem pa ful shujšala. In potem so me začeli spraševati in potem sem mogla povedati, da jaz hodim na WC non-stop in da odvajam kri pa blato, mislim vodo, sluz, tako je bilo. In potem so začeli raziskovati, nobeni mislili so, da lažem, da hočem pritegniti pozornost, in potem smo delali kolonoskopijo, vse te preiskave ugotovili, da imam Crohnovo bolezen, ampak me v Dubrovniku niso znali zdraviti in sem pol se zdravila v Klajčevi bolnici v Zagrebu. In sem bila 1 leto v bolnici in tudi sem imela vse hranila prek sonde, to je cevčka, ki gre skozi nos. In sem bila, naprimer, takrat samo sem se prek tega hranila par mesecev, nič v usta razen vode. To mi je bilo tako, zato sem zdaj vsake 3 ure jem, obsedena sem s hrano, vedno imam nekje neko hrano, ker me prav strah, da ne bi bilo lačno. Ampak to je bila stroga dieta, 7 let. 7 let? Ja. Ja. Zato sem tako mala, nizka. Če bi tudi ne bilo tega, bi mogoče bila višja za 5 centimetrov, nismo ravno neki visoki odloženi. No in ta borba s to boleznijo mi je bila, kako bi rekla, mogoče, ker sem bila otrok, sem drugače neke stvari dojemala. Jaz sem bila v bolnici v Zagrebu, moji so bili v Dubrovniku, to me je pač bolj bolelo, da so vsi drugi imeli obiske, jaz jih nisem imela, mačeha je bila nekaj časa z mano, potem je po telefonu, vem, da sem imela ono veliko Motorola, tako cigla, da sem se lahko slišala z njimi. Ali je bila Motorola ali je Ericsson? Motorola. No in tam sem spoznala Domago, katerem pišem pisma v knjigi, Domag je ležal zraven mene. Je bil moja prva ljubezen, kako bi temu rekla, da mi je bil všeč. A to je bil fant, ki je imel podobne On je imel neko drugo bolezen, jaz se ne morem spomniti, kako se ji reče. Ampak jaz sem imela cevčko v nosu, on je pa imel v trebuhu, ampak on je lahko vse jedel. In me je prav včasih izzival in je kupoval 2 burgerja, pa vse po 2 mi je dal, da vidi, če bom popustila. Nisem, tako strah, da mi bo rezali čreva, ker mi je rekla, če nam pridna, ker je tako hudo, da mi bo rezali čreva, da bom imela vrečke. Jaz mislim, ok, to pa ne. Vse tako mi je vedno pravila, da sem za psihiatrijo, ker sem hodila dol psihologu na pregled, ker bi jaz mogla ležati. Jaz da ležim, ne mogoče. Jaz sem si ono hrano tako z ono šprico, tako našpricala in sem skakala, pa se tako me nisi mogla najti v sobi. No in potem, ko sem začela od tih hormonov iz vseh zdravil, katere sem jaz mogla jemati, sem bila ful dlakava, pa ne smem več, bila sem brez energije, mene to ful motilo, nisem se mogla niti družiti, ni nič normalno, brez nekih, ne vem, onemoglosti ali tak. In potem sem si na skrivaj začela umikati ta zdravila, jaz sem jih nehala jemati.
In potem sem prišla v Zagreb po parih letih na kontrolo in rekla, zdaj pa je stanje Koliko si bila tukaj stara že? Tu sem pa bila stara 14, mislim, da je še. Na pragu srednje šole. Tako nekje. Ja, ravno srednja šola. Ja, tako da prvi razred srednje približno, šole, tako, vem, koliko je to, ne vem, te je to 15 tu nekje. Ja. No, je pa rekla, zdaj bomo začeli zmanjševati dozo, koliko Antonela zdaj jemlješ. Tam ti piše. Ja. Pogledaj si, kako to. Pa jaz vem, da nisem jaz imala tega že dolgo, ne. In bolj je prav skočila, pa sem rekla, če pa so to izvidi brez zdravil, ne. In pol mi je rekla, da je bila za mene prepričana, da bom šla pod nož, pa je rekla, tvoja psiha ti je rešila življenje. In je rekla samo, da pač veš, da se ti bo to povrnilo, ker Crohnova bolezen se ne povrne samo 0,01%. Da sem jaz rekla, jaz bom teh 0,01%. In sem tudi. Moram reči, da je to stvar, katero ful se trudim nadzorovati in tudi, ko sem šla tu v Mariboru na pregled v Rogaško Slatino na kolonoskopijo, pa to, pa sem prenesla stare izvide. Sem rekel, gospa, kaj delate? Sem rekla, perem si možgane. Konstantno itak pazim na prehrano, ampak mislim, da je stres največji vzrok za vse možne bolezni in vse lahko je reči, ampak smo zmožni nadzorovati, ker na ene stvari ne moremo vplivati. Lahko pa vplivamo na to, kaj bomo razmišljali, kaj bomo mislili, kaj si bomo dovolili, da nas misli odpeljajo. In jaz ne želim biti Boga, jaz se ne želim, vse zrušim, pa se slabe dneve, pa se joka, ampak par dni, ne da bi za jaz, ne vem, celi mesec bila depresivna, nimam več časa za to, ne, in ne bo me nikamor pripeljala, ne. In sama sem pač od mene je odvisna moja usoda, kdo bom jaz, kakšna bom in kaj bom dovolila, da vpliva name, kaj pa ne. In to je bistvo tega vsega, kaj sem tudi na koncu je prišlo, da sem do tega, da sem izdala dnevnik, ne, ko sem mislila, ko sem pisala, da to ne bo šlo v javnost, pa je bilo trajače. Koliko časa si pa pisala ta pisma? 1 leto. 1 leto. Jaz sem takrat pisala vsak dan in v službi, ko sem povedala, včeraj sem pisala, pa kaj ti toliko pišeš? Pa jaz vem, to je najvrste dnevnik. Pa da ti bi mogla to izdati. Ne bom tega izdala, ne, to je pa daj, tvoja zgodba je zanimiva, lahko bi nekomu pomagala, navdihnila sem pa tja. In sem pol mislila, ni šanse, pa sem ne bi, to je malo vseeno občutljiva tema, vsebine so takšne. In potem, ko sem mislila, da sem končala, sem poslala, pa sem mislila, bom probala, mogoče to sploh nekomu ni zanimivo. In sem poslala na založbi Petka in rekla, da bi oni to tiskali. Potem se pa naredila selekcija, so se določene vsebine izbrisale, ker ne smejo biti objavljene, tako da tisti, ki berejo, morajo čuti, da manjkajo delčki, ker ne moreš ti izdati nekaj, kar lahko bi nekoga očrnilo ali pa postavilo v slabo luč. Tako da ene so zgodbice umiljene, kar dosti. Tako da bolj sem lahko šla iz svoje perspektive, ko pa da bi nekaj slabega napisala nekomu drugemu, ker detalji saj vsi ne morejo biti objavljeni. Ja, jaz sem jo prebral, zadnji čas imam kar težave tako z branjem. Se lotam knjige, pa je pol 3 mesece na nočni umarci, pa se premikam po eno stran, 2 strani na teden, če se. Tvoje sem pa prebral, lahko rečem, na dušek. Zato, ker ima res čisto vse komponente, že prej smo se pogovarjali. Je tako en tip knjige za samo pomoč, pa vmes imaš pol malo vzgojnih nasvetov za otroke, pa lahko zveš kaj o spolnosti, mogoče tudi kakšen praktičen nasvet, pa malo je vojnega romana, skratka vse je nota, tako da čestitke za tole delo nadaljuj. Pa nas obvest, ko bo nadaljevanje ali pa čisto svoja nova samostojna knjiga, ki verjetno tudi o tem, kaj že razmišljaš ali ne še. Ja, ker mi moj direktor me zdaj čepil, ti pa lahko, kaj ste pisala toga, vsak ten pisala knjiga. No, evo. Saj sem imam željo, da bom. Sicer čakam, da se mi pride do nekega zaključka v življenju, da ne vem, ali zaključim se, da imam neko srečno ljubezen, ker ta se ljubezenska zgodba ni lepo zaključila in tu moram paziti, koliko bom lahko sploh objavila, koliko ne. Ampak imam veliko znanja, jaz, naprimer, ti tako redko bereš, jaz ogromno berem. Jaz se vsak dan nekaj izobražujem. Ne, se jaz pogosto berem, samo malo preberem. Jaz veliko. Jaz imam rada, da jim berem in poslušam. Zdaj sem tudi odkrila, ko vozim, da lahko poslušam audioknjige, sicer jaz sem v angleščini, ampak
jaz si želim vedno napredovati in imeti več znanja in biti boljša in bolj sposobna in nadgrajevati svoje znanje, spretnosti in karakter, lahko se temu tako V vseh smerih, ne. Tako. Dajva samo še tole, mogoče malo razčistiti, preden gremo naprej. V knjigi ima ena mama, eno mamo nazivaš brez apostrofov, ne? Ja. Eno mamo pa z apostrofi. Tako. Kako je do tega prišlo? No, zato, ker mojo mamo, jaz ne morem reči, da je to moja mama. Ona je rodila me, to je to, kar je naredila. Tako da ne morem reči, da si, oziroma ne morem, lahko rečem, da si ne zasluži ta naziv, kar se tiče mene. In to vse, kar je ona meni počela, ko sem bila mala in kak je ona mene pustila in da me dansko ni želela in da jaz najbolj pogosteje, ko sem šla v meditacijo pa neke kao hipnoze, sem čutila to njeno slabo energijo do mene, veš, ko te pač nekdo ne želi. In ne glede, koliko sem hotela vzpostaviti neki odnos z njo, ko sem prišla v Slovenijo, ker ona živi v Sloveniji, se ta odnos ni nička. Mislim, v začetku je bilo okej, pa sem že imela upanje, zdaj bom pa jaz imela končno mamo, da vidim jaz, kak je to občutek, da imaš mamo in v pravem smislu besede, ne, pomena. Se ni šlo, tako da zdaj smo 4 leta brez kontakta, nismo se ne slišali, nič, pa živi par kilometrov stran od mene. Tako da, zato je ona v narekovaj. Mačeho pa sem dala mama, ker ona je bila zraven, ona se z mano učila, ona me je vodila po zdravniki, ona je tudi bila včasih v pravem pomeru mačeha, ne, je imela take, ne. Ampak ni mi dala tak materinski občutek, tako je te dala naprimer otrokom, ki jih ima z mojim atom, torej mojemu bratu pa sestri, nekega objemanja, ampak je pa dala nekaj drugega, skrbela je zame in to je meni pomembno, ne, in da sem se lahko z njo pogovarjala, me je poslušala tudi, ko sem bila naporna, ker jaz res lahko dosti govorim, ne verjamem, da je to ni bilo lahko. Ampak skozi bolezen je ona bila ta, ki je skrbela, da me je vodila zdravniku, ni bil ata, ne. In za prehrano in vse skupaj, da sem šla skozi to, ne, in to vseeno nekako ajde cenim. To, da so druge zgodbe tu, to pa misli neke stvari. Pol ena zadeva, mora se še malo pri knjigi zadržati. Ena zadeva, ki tudi ven skače, je zagotovo splav, ne. Ti si imela dvakrat, ne, to izkušnjo. Kakšen vtis, oziroma kako te je to zaznamovalo? Mogoče tudi zdaj kot mama, dvema hčerama. Jaz mislim, da fejst. Si zaradi tega mogoče zdaj toliko bolj mama? Ja, jaz sem bila ful posesivna. Torej, moj prvi splav je bil spontan. Zgodil se je, pač sem samo enkrat, bila sem stara koliko, 20, sem se samo začela krvareti, pa tudi ni bila načutvana pač nosečnost. Potem sem s tem fantom šla na razno, pišem, zakaj sem šla, ker je, ne, me je varovala bila. In sem pol izvedela po razhodu, da sem še enkrat noseča. In potem moja ta ni dovolila, da bi rodila. In nisem imela izbire, ko pa da grem na splav. In sem bila pa ful proti tega. In vem, da sem šla v župniku in sem vprašala, kaj naj naredim, ne? Ker to je in proti veri, ne? Ker sem bila veliki katolik, nisem več tako. No, mi je rekel, da ko župnik ti povem, da tega ne narediš, kot človek ti povem, da nimaš izbire. Ker moja ta je rekel, da če se odločim, da držim otroka, da moram takoj zapustiti dom. Jaz sem bila brez službe, študentka, brez tega fanta, kam naj grem na cesto. Torej, in sem potem šla, ampak so mi splav delali na živo. Tega ne privoščim nobenem in pa da tega več ne počnejo. To je, bi rekla, najhujša bolečina, kaj sem jo v življenju preživela, pa sem preživela marsikaj, ne. In dokler nisem rodila Loro, ni bil večer, da jaz nisem zaradi tega jokala, jaz tega nisem mogla oprostiti. In potem, ko se je Lora rodila in se je rodila na nujni carski rez, ker niso vedeli, ali bomo preživeli obe, in mi je zdravnica rekla, ja, vaša pa joka. Ne, moj otrok ne bo jokal, ne. In sem rekla, spravite me na oddelek, ne, in sem se zaklela, da ona več ne bo jokala. In jaz vem, da meni je bila ful sila, ko je nekdo vzel v roke. Jaz sem se začela peti, meni je bilo tako, mene je gušilo. Jaz sem imela občutek, da bo ona zamislila, da sem z njo zapustila, da me več ni. Meni je bilo tako težko je spustiti in da nekam grem, da ona ne bo mislila, da jaz nisem ob njej.
In to je mene ful dolgo držalo, ko je prišla druga hčerkica, Nara, tako čustvena, milo, malo bitje, ne, katero se je cartalo in spomnim, ko bi se čula, jaz se nisem znala carta, meni je to bilo tuje. Lora ni cartek, ne, tako kot Nara. Ona se je nosila in mi smo pač, ne, Nara se je pa tako muca, ne, in je bilo tako, ok, kaj da ti delaš? In potem sem počasi se zrečem, da me ona naučila tega in sem znala to početi le z njo, ne. In potem, ko po ločitvi mi je kolegica rekla, moja jedna, ti si medvedja, mamo, to bomo spremenili. Rekla, nič ni slabega, če ti uživaš, ne, tudi ko nimaš otroke, ne. In sem, ok, in pol se me ona in kolegica ena Klaudija učile, da lahko si imam jaz čas zase, ko so, na primer, otroci prijateljev, da ni nič narobe, če se jaz prostim, uživam in imam fajn, da ne bom zaradi tega slabša mama. Ja. In po vsem tem, kar si dala ti skozi, čez vse te bolečine, kar si šla, kakšen izgleda zdaj tvoj odnos do hčera tvojih? Kaj jih skušaš zaščititi pred bolečino ali ima pokazati, kako bolečino prenesti oziroma premagati ali pa se soočati z bolečino na en tak zdrav način? Jaz bi svoj odnos z svojima hčerkama opisala popoln. To, kaj sem dosegla, sem rekla, da je največji uspeh mojega življenja, odnos kaki, da mi otroci rečejo, da sem jaz z njo na BFF in da se mi pogovarjamo vsak dan po uro, dve in da jaz jih ne maram dati neke stvari, katere niso resnične. Jaz rekla, jaz tebe moram pripraviti, da živiš v svetu, katerim je, ne katerem bi jaz želela, da ti živiš. Torej, ti boš razočarana, tebe bojo prizadeli, tebi se bo marsikaj zgodilo in ti moraš biti sposobna, da to predelaš in da to sprejmeš in se temu nekako prilagodiš, ne. Vem, da naprimer mlajša je bila ful občutljiva, vse je ganilo, kaj je nekdo rekel. Jaz sem eno leto vložila časa, da jo dvignem samozavest in da jo naučim, da mnenje drugih ni pomembno in da ne sme dovoliti, da jo nekdo reče, ne vem, ti si takšna pa takšna. Ne, ker ti tega ne misliš. In če se ti zavedaš tega, kakšna si in kdo si, te to, kaj nekdo tam rekel, ne more ganiti, ne. In smo uspeli res napredovati. Jaz jim tudi njim pere možgane, ne, ker jih prepričam o marsikaj in jaz jim od malega sem jih učila, da ne maram, da mi reče nekaj, da ne zna. Vse, kaj ti znaš, ne znaš, ker nisi niti probala. In jaz sem jih, Lora je kuhala pri 4 letih kosilo, Nara je pekla torte, znajo šiva, znajo skuha, pospravi, čisti, vezalke so znale še v vrtcu vezati in vse živo, ker sem rekla, ne boš mi rekla, boš znala, ker si bom ja vzela čas, da te to naučim. Ker otrok je sposoben toliko, koliko mi vložimo nju. In jaz sem jih vedno, nisem jih hotela govoriti, ne vem, mogla je ona pospreti samo sebe. Naprimer, Lora je bila malo bolj bucmasta, ne, in je potem pravila, jaz sem vprašala, če je zadovoljna sama s sabo vse. Če si ti zadovoljna, jaz tudi. Meni si najlepša, takšna, kakšna si. In potem je enkrat prišla pa je rekla, da ona več ni, da bi ona rada shujšala. Se rekla, v redu, te bomo pač naredili, tako ne boš šla na dieto, ker otroci ne delajo na dieto, ti rabiš vse, ampak boš pila čarobni napitek zjutraj. In tudi tako je bilo, jaz sem vsako jutro pripravila čarobni napitek za hujšanje, malo je pone shujšala, dokler me enkrat ni mi bivši mož klical, kaj te dam otrokom. Pa sem rekla, topla voda limona, ok? Ona verjame, da je to čarobni napitek in je to pomaga in tak je, ne. Ta mlajša pa ima disleksijo in je pol bilo, boga, ona ne more, ker ima disleksijo. Meni moj otrok bogi, ne. In pol pa doma, jaz začnem klet v hrvaščini, ne, in se pol začnem delati. Sem tega mala, na, ti meni nekaj, tu zdaj glumi, ti boš da nekaj boga, nimaš. Vsi so to ti slavni imeli disleksijo, Steve Jobsa, od Einsteina, Tom Cruisa, vsi uspešni, ti boš, pa jaz ti imaš več talent, si bolj posebna, kot vsi ostali, tako da mi glumi, zdaj beri to, da te vidim grozno poke, da ki je pol pa rečem, tak zaklep. In pol je začela. In pa meni spet bivši mož kliče, spet ti bereš možgane, ne? Ja, ampak sem uspela, da zadnjič je tudi njen učitelj rekel, da je ona ful napredovala, ona je sploh pozabila, ona to ima, ker jaz se ne pustim in ko je nekaj res je res, ne, ko ona pride pa plakat reče, kaj je v redu, ne, ni v redu, ti znaš to boljše in tega ne bom se pa s poprečjem zadovoljile, izvoli malo, vadi, potrudi se, ne, koliko se boš vložila, tak bo, ne. In takim skozi to delam. Da sem rekla, Lori, to ma si tak pametna nata, najlepa si na mamo. Je rekla, ne, to si me ti naučila, kaj pa veš, da je samo zavestna. Ok, v redu, to je dobro, to je dobro. Ja, čakamo knjigo o vzgoji. Ja, mislim, mogla bi, ker ko jih vidim, koliko so sposobne in kak je odnos imajo, da se nauči, da imajo spoštovanje, da se zna postavi zase, da ve, kaj hoče, ne, jaz nisem hotela nikoli izbirati namesto njih. Mi, ko smo šli v trgovino, sem rekla, ti se moraš odločiti, izbrati, kaj želiš, ne vem, če sem dala. Ker ti moraš nositi posledice svojih odločitev. Da ne boš ti pa rekla, ja, ti si kriva, da mi ni všeč, ker si ti izbrala.
Ne? Tudi če si imela stil, pa si imela take frizure, sem mislila, Isuse boš, ne. Gled, jaz vem, da boš gledala slike za nazaj, da ti ne bo všeč, ampak ti kar izvoli, da ne bo, da sem ti jaz rekla, da ti ne paše. Pa kakla, kaj si me pustila? Vidiš, ti si kriva, izvoli, ti si tako hotela imeti, ne. In se pač učijo, ne, skozi lastne izkušnje, ne. Tudi ko imajo težave z nekimi prijatelji, se ne želim utikovati, jaz bom te poslušala, jaz ti lahko svetujem, ampak to moraš ti reševati ti, ne morem se jaz uplitati v tvoje odnose, ne. Kaj bom potem dosegla, da ko bo velika, da bo me klicala, mami, reši to, ne, to moraš reši sama, ne. Kaj bi ti pol hotla sama pri sebi, da one odnesejo od in tvojega pisanja in konec koncev tudi od takih pogovorov, ne, ki jih imaš, s kakšnim občutkom bi jih rada pustila? Tvoje otroke, ne vem, če bojo to gledali čez 10, 15, 20 let. Mislim, da sem že, ker se mi zdi, da se jaz zdaj od Lore marsikaj učim, njen način razmišljanja mi je fascinantni, sem rekla, da je kar zrela za svoja leta in ful dobro razmišlja. Všeč mi je, da vidijo, da, mislim, koliko je trebno truda, da lahko dosežeš marsikaj, ne. Zadnjič smo pred kratkim imele take neprijetne trenutke in situacije, ko sem bila čisto adio in je mlajša prišla do mene preko, mami, nas je sekiraj, saj gled, veš, v kakem dreku smo vse bile, pa se nas rešila. Ok, I got the point, ne, v redu, in je res, ne, in one so pač, Lora reče, mi ne vemo, kako ti izčaraš, tudi finančno, mi nimamo, ampak ti pol, naenkrat malo, ne, in kaj vse te delam. Všeč mi je eno roko, da prehaja iz enega, kako bi rekla, statusa v drugi, torej mi smo malo bolj finančno omejene, njunata pa ni, ne, in pol vidijo, kak je to, ko imaš in kak je, ko nimaš, in se znajo prav lepo prilagoditi, kar je zelo pomembno, da vejo, da ne pada vse z drevesa in da ne moreš imeti kar tak vse, kaj si želiš, ampak da za odlične stvari je potreben trud pa volja, ne. Ne rečem, da pač več delaš, da boš več imel, to se absolutno ne strinjam, pomembno je, kaj delaš in kako to znaš unovčiti, ne pa koliko, ne. Kako se pol razgovarjaš z njima v zvezi s spolnostjo? Direktno. Pa tudi nasplošno, ne? Zakaj misliš, da je v zvezi s spolnostjo toliko enega sramu? Ja, vse, če pogledamo zgodovinsko, kako je vse to potekalo, da se je sploh začelo sprejemati, da sploh lahko ženska doživi orgazem, da to je nekaj normalnega, ne? Je že to, ampak jaz sem od začetka hotela, da veste, ker če ti imaš informacije, katere so ti potrebne, lažje prenašaš neke odločitve. Glede na to in od pedofilije in vsega z tega na spletu, kaj se prodajajo, kaj so že OnlyFans, pa vake slike, tole vse ravno, pa ne veš, kdo to gleda, je pomembno, da so ne seznanjeni z posledicami. Torej, tudi, ne vem, o samozadovoljevanju, ko so bile še male, ko pač ne veš, če počne tega. Ampak jaz sem hotela, da ena in druga vesta, da če začuti, kdaj je potrebo, da raziskuje, na primer, svoje telo, da je to nekaj normalnega, ampak da to ne počnemo pred drugimi. Torej, to je tvoja intima in to držiš, torej pač ne. Ampak da ne počuti se, da je drugačna, ker ni, ker to vsi delamo, povedali na glas, ali ne, bodimo realni, ne. Tudi o spolnosti, da je to nekaj lepega, kot ti veš, ampak da ti moraš čuvaj izbrati, kdaj boš vstopila v ta svet, da je potrebno se zaščititi, na kaj mora biti pozorna, ne, tudi nevarnost, kaj pomeni, če se fotka ali pa kak je video objavil, karkoli, ne, ko ne ve, želim, da imaš informacije, da te, ker te jaz ne morem zaščititi za vsakim, s kom se boš ti pogovarjala pa pisala, ne, ampak da veš, kaj to prenese, ne. Pa gledam to, da sem bila ambasador za svet užitka, ne, igrača pač v mojim 39 kvadratov je težko skriti, ne, podpre. Naravno odpiraj kavč, ker ne boš razumela tega, polopre predal, tudi predal ne odpiraj, ne, in so zdaj... Ne, in so, ampak imajo informacije, vedno dostikrat se pogovarjamo in pazim, in sem rekla, gled, enkrat, ko boš, jaz pač rečem, da pred 16 letom lepite, prosim, ne stopaj v ta svet, ker je prezgodaj, ampak ko boš, da pač veš, da to je nekaj lepega, ne, da se ne rabiš sramovati svojega telesa in da so to neke potrebe, katere moramo zadovoljiti. Zdaj pač nekdo na taki način, nekdo na drugačni, ne. Ok, ne podpiram torej neke pedofilije, ampak imajo pa, vsi imajo neke, ne vem, da je nekoga vzborjavno, zakaj nekdo potem, ne vem, bi mogel imeti črno piko nad glavo, ker me je to pač všeč. To me všeč in bo najto osebo, katera bo znala, ne, to izpolni, zadovoljiti. Zdaj, če ne veš, ne eksperimentiraš, kako veš, kaj ti paše. Kaj zate danes predstavlja prava intimnost, pojem prave intimnosti? Sem zdaj pozabil, kaj je to, ker ne vem.
Ali pa, ne vem, si kdaj iskala, ne vem, v seksu, v spolnem odnosu to, kar česar nisi najdla v ljubezni? Mislim, da rečem, da sem zamenjala oba partnerja. Jaz sem vedno imela neko pravilo, da rabim neki čas, da stopim v spolnost, ne. Ampak se mi zdi, da to je bil moj način izražanja ljubezni, da edino takrat sem imela dotike, da sem se lahko z nekom stisnila, ne. In ta moj bivši partner, ne, katerega omenjam v knjigi, kateri me ful razočaral, ne vem, če me je tako razočaral, kak me on, z njim sem se naučila bližine tudi izven spolnosti, ne. Njemu sem dovolila, da me dotika, da me objame in da me naučil nekega nove sfere, kako bi rekla. To so te jeziki ljubezni. Tako, in to mu ne bom pozabila, ne, tega res bom cenila, da sem to odkrila in da upam, da bom nekomu drugemu tudi dovolila, da spet to začutim, ne. Mi je pa žal, da je izpadel takšen, kak je. Ampak v nekem obdobju tvojega življenja je bil seks neka vrsta terapija. Tako. Mislim, po odločitvi sem rabila ful dolgo časa, da sem sploh se spet bila pripravljena z nekom stopiti v kakšenkoli tak odnos, ker sem bila ful samozavestna. Lahko bi rekla, da ni bilo. Da se pogledam v gledalo, bila sem tak nevšečna, nisem si bila všeč, nič, ne. In ne moreš ti pol niti uživa v spolnosti, če se sramuješ svojega telesa, ne. Ko pa si ti zadovoljen in znaš tudi pokazati drugi osebi, ker jaz rečem, v spolnosti torej je pomembno, da jaz zadovoljim tebe in tebi pokažem, koliko si mi všeč, koliko te občudujem in da bi te, ne, in avtomatski dobiš nazaj. Jaz rečem, ne moremo nekaj dobiti, če tega ne zmoremo dati. Ne? Torej, če želiš ljubezen, daj ljubezen. Če želiš dobiti dobro, delaj dobro, ne. Jaz mislim, da se vse vrača, ne. Mislim, da zdaj lahko na to sem si prav zapisal, lahko odgovorijo, oziroma boš odgovorila. Prosim. Kaj bi rekla ženskam, ki se bojijo biti preveč čutne, preveč glasne, preveč žive? Ne vem, zakaj bi se bale tega. Ni hudo, in to je, na primer, po mojem vzrok določene bolezni. Ko prebremzaš nekaj v sebi, kaj imaš, iz nekega strahu, katerega se ustvarimo sami, ne. Torej, vemo, da je strah nekaj, kaj je pač, nas je strah, da se ne bo nekaj zgodilo. Torej, neke scenarije v glavi smo že mi predvidevali naprej, pa redko kdaj se to zgodi. Ampak to, kaj razmišljamo, se to zgodi. Dala bom neki primer. Ne vem, boš padel, sem ti rekla, da boš padel. Evo, točno to, ker si govorila. Ne? Torej, to, kaj govorimo, jaz vedno rečem, ja, težko mi, ampak vem, da se bo rešilo. In se vedno reši, ker verjamem, da se bo, ne. In zdaj, tako si rekel, jaz sem glasna, jaz sem zgovorna, torej, ali bom okrožila z ljudmi, kateri so me sprejeli in so tega navajeni, ne maram zadrževati in glumiti, igrati, da sem nekaj, kar v resnici nisem. To pomeni, nisem, kaj se bojim, sramujem same sebe, ne morem samo sebe sprejeti. To je prva in osnovno. Ti moraš prvo sebe sprejeti, da lahko sprejmeš nekoga drugega. In potem pride do tega, da so ljudje kritični in govorijo o drugih, ker ne želi se soočati s sabo, ampak zna pa pljuva po drugim. Ti si taki, takva, bla, bla. In to je to. Ker ne moreš, ne spoznaš sebe, kako boš potem sprejel druge. Ne? Ker vsaka oseba je edinstvena. Ne? In vsi imamo mi drugačna razmišljanja, nekdo bo drugače reagiral, ne? Na nekaj, nekdo drugače doživlja neke stvari zaradi vse preteklosti, zaradi nekih doživeti. Jaz vam rečem, ne moreš ti vplivati, da spremeniš druge. In ne vem, zakaj ljudje uživajo, ko kritizirajo, kaj bi nekdo mogel, kar bi mogel, zakaj nekaj. Kaj te briga, on pač ima svoje razloge, zakaj nekaj naredil. Ne? Ti lahko spremeniš svoj pogled na njih, ne moreš pa jih spremeniti, ker človek se lahko spremeni samo takrat, ko sam to želi. Ne? Ampak vedno hočemo biti pametni, soli pamet, kaj bi nekdo mogel. In kaj dosežeš tem, kaj... Ne vem, zakaj eni ljudje uživajo, da spravljajo druge ljudi v slabo voljo. Zakaj? A ni boljše, jaz vedno rečem, če nimaš kaj lepega zapovedati, bodi tiho. Jaz bom ti povedala, če ti mene vprašaš. Kaj si misliš? Pa bom rekla, ne vem, to si vredno naredila, to bi lahko izboljšala, ne vem, ko imamo, ne vem, s kolegico, ne vem, kak se ti zdi moj, ne vem, Zoom sestanek. Ja, ne vem, ponavljala si to besedo, tam si se zaustavila, lahko bi malo bolj razložila. Ok, ti boš to kritiko napredovala, pa si me vprašala za mnenje. Ne? Ampak, če jaz pridem, da, naprimer, sem zdaj ti prišel po enem mesecu, jaz vidim, da si se zredil, ne? Jo, kako si se pa ti zredil, kakite si? Zakaj? In si avtomatski ti slabe volje. Ne? Jaz ti lahko rečem, žal, super zgledaš, ne, gled, kak si energičen, pa to. Če pa me vprašaš, kaj se ti zdi, da sem se zredil, ti bom jaz iskreno odgovorila. Ampak ne bom ti dala neki negativni komentar, samo zato,
da se ti slabše počutiš, ker mi je to grdo. Jaz vedno rečem, deli, na glas pove lepe stvari. Če ti je nekdo v tem trenutku ima lepo frizuro, lepo oblečen, izgovori to, ne zadrži to misel za sebe, ker te v sebi to veliko pomeni in bo se napolnil z neko toplino. To širimo, ne pa nas to gled, kak je napisal, gled, kak je si pa, tako smo meni pisali po videi, veš kaj se, da sem glupa, laka, bož. Ja, noč je tega, ampak več ne. Pa si bila vedno toliko ustoličena v tem razmišljanju? Ne. Kaj je bilo pa tisto, ki je... Delo na sebi. Prevesala, je bil kakšen dogodek, po katerem si rekla, ne, da je pa dost. To je pač moj špil, to je moja štimunga, tako ne bom zdaj. Ja, bil je trenutek, ko sem si jaz odločila, da začnem delo na sebi, ker je bilo to, jaz rečem, moje dno. Torej, po ločitvi, jaz danes ne vem, kako sem jaz uspela s takimi financami sploh preživeti. Ampak v trenutku, ko smo bile z otroci v Šparu, pa je mala vzela srečtela jogurt, pa rekla, mami, kupi mi to. Žal ne morem, nimam €20. Kak nimam? Pač nimam, nimam €20. Grozno. In smo kupile samo kruh, pa mislim, da bi mleko. In sem prišla domov, se šlatila in sem jaz ostala sama nad sabo. Sem mislila, Antonela, ti nisi sposobna v svojih letih za otroka kupiti srečtela jogurt. Jaz sem si natočila, sem rekla, ok, to je to, zdaj sem vzela življenje, ker pač ne morem jaz taka biti, ne. In potem vem, da sem si natočila vino in sem tako držala sem nož in si mislim, in tako dvignem glava gori, pogledam njune slike na steni in si mislim, kaj te stave, ti si mamica dveh otrok, ti boš nju dveh pustila, zaradi tega, ker si slabič v tem trenutku? Ne boš. Ti boš se borila in boš se borila, naredila vse, da boš stala tima punčkama ob strani in se rešila iz te situacije tako drugače. Sem se napila, naslednji dan, pol sem si vzela, delala sem takrat v Zari, vzela sem dopust. Jaz sem 4 dni poslušala od Ane Bučevič, te njene videe, prebrala njeno knjigo in sem rekla, ok, torej jaz si moram mindset spremeniti, torej vse je v moji glavi. In to je bilo to. Jaz sem takrat začela printati denar in sem si ga vse posod dala, taki, ne, otroci ga še dan danes najdejo, mislim, da imam še 500 € v torbici. Pa sem zadnjič rekla, pa vse te imam, pa sem potem ga vse, ni to pravi, ne moram plačati. No, ampak je bila fora, da sem si jaz spremenila, torej, ko sem prišla v trgovino, nisem rekla, boga, sem ne morem tega kupiti, ne, vse, pa sem narala, sem tega tam zdaj ne rabim. In pol spremeniš, ne, veš, ni več, nisi si slab, ne, in tu se meni začela, noben mi nikoli ni dal denar. Ampak so se mi začele odpirati priložnosti, da sem jaz zaslužila dodatni denar. In tu sem jaz začela delati vse. Tu sem jaz začela šivati, risanje, šminkanje. Mene karkoli si vprašal, kaj delam, ker na YouTubeu so brezplačni tutoriali, se bom vse naučila, ne. In v enem času je prišla malo ura do mene. Mami, jaz te samo prosim, če te kdo vpraša, če popravljaš avte, reči, da ne. Ker to je nevarno, ne. Ok, ne bom avte popravljala, ne. In potem sem gotovila, da sem dejansko sposobna, ne, ker tudi po ločitvi sem mogla narediti spletno stran. Kaj te jaz vem o spletni strani, razen da daš v košarico, ne. To je bilo raziskovanje, sem se učila, jaz sem rekla, jaz moram. Ko sem uspela po pol leta, da ta spletna trgovina funkcionirala, da so leteli predračuni, računi, povezala kaj, jaz sem jokala in bolj sem jih sama komu se naj pohvalim, da sem jaz to uspela narediti, razumeš, ne. Tudi vse, kar so mi rekli, da slušnega poprej, da nekaj ne zmorem. Mene pa ne bom, mene pa da nekaj ne zmorem, jaz vam za nalaž bom. Jaz sem bila tako dolgo, jaz bi do 3 zjutraj učila se, gledala, pripravljala, da bi dosegla in ne, to izpeljala do konca. Ne maram, ko nekdo začne nekaj, pa pusti, ker postane težko. Ali pa se ne gre. Ja, v redu, danes ne gre, boš pač naučila še enkrat, pa boš še enkrat, ampak boš uspel, ne smeš odneha na prvi prepreki ali kako oviri, ne, da se pravilno izrazim. In to je, ljudem se ne morejo napredovati. Najlažje je reči, zdaj sem se zapričala, ko me nekdo reče, lahko tebi ti nekaj dodatnega zaslužiš. Ja, v redu, kaj pa delaš ti dodatnega, da bi kaj dodatnega zaslužil? Ja, nič. Pa boš dodatno zaslužil, če ne delaš nič dodatnega? Torej, ne moreš govoriti, drugim je Bog dal, drugim je pa, ne vem, onim je lahko, ker znajo. Jaz tudi nisem znala. Jaz tudi, če bi delala samo pač za plačo, mi ni šans, da preživimo. Ne? Torej, moja plača ne more, ko pokrijem stroške, ne vem, kak bi lahko, ne? Glede to, da sem sama brez partnera, ne? Torej, jaz moram nekaj dodatnega zaslužiti. Ali se bom smilila sama sebi, pa ne, Boga, ne gre, ne? Ali bom nekaj ukrepala, pa spremenila in pa dodatno nekaj delala, da nekaj dodatno zaslužiš, ne? Ker najlažje reči, drugim gre, pa prižga televizijo, pa reči, kak smo mi bogi, mi pa nič nimamo, ne? No, pa ne gre, ne, to tim pa gre, ne? Ja,
pilota, pa s televizijo, to, kaj ti tam govorijo, pa ti to še verjameš, te našla, mislim, groza, jaz televizije ne gledam. Ja, po mojem, da mi pride predsednik, zdaj pa da mi reče Rok, jaz ne vem, kdo je. Sramota, ampak tak je. Pa so že dvakle. Mislim, jaz rajše se učim nekaj, da lahko vem, da bom boljša, ko pa da mi dovolim, da mi to te reklame, pa to, kaj tam prodajo, to te katastrofe. Res, škoda naših možganskih celic. Kako pa poskrbiš, da se ne skuraš? Ker zdaj smo slišali, hodiš v službo, vodiš spletno trgovino, šivaš, slikaš, mama 2 otrok si, pa še cel kup stvari sem spustil. Kako poskrbiš, da se ne skuraš? A se Antonela kdaj skur? A kdaj je ta energičnost, tvoja energija pade na nulo ali pa blizu? Pa, mislim, da energičnost ne toliko pade, mislim, da jaz tudi stolovatim vsak dan. Aha, jaz sem rekel, da sem spustil cel kup stvari. Da pa zdaj ne šivam, pa ne rišem vsak dan, to je pač občasno. Tako da to ni zdaj nekaj, da rečem, da to delam tudi vsak dan. No, ampak vodiš pa spletno trgovino. Ampak vodim, treba spakira, ker vse kaj za Kenovo delam sama. Zdaj, ne dobo, da se mi kaj zgodi, ne vem, kdo bo bil. Povej na glas, katera spletna trgovina je to. Kenova, spletna trgovina Kenova. Jaz grafično oblikujem ženske rokovnike, tudi jih prodajam. Kjero leto že? 11. 11, a ne? Ja. Ker mi da so se menila, da se bo septembra. Ja, ko je začela prodajati. Po izdaji teh zadnjih rokovnikov, a ne? Je kar dogodek to, ne? Pa ja, vsak leto se tiska manj, ker je vedno te aplikacije, ne vem, zakaj ljudje, mislim, vse razumete praktično, ampak papir, ko ti imaš zapisano, je pač vseeno zapisano. Pa vedno več je takrat, ko sem začela z rokovniki, ko sem začela z rokovniki, sem bila jaz pa bejba, katera si nismo bile konkurenca, ona je imela takšno postavitev, jaz sem imela takšno postavitev, in drugi je furalo, ne. Pol pa so začele vsaka influencerka. Pa zdaj, če mojega jaz ustvarim sama, to ni tiskano na Kitajski, ni nobeni template, tudi vsako letos ni pa je napake, lepo, prosim, ne. Ja, prejšnje leto jih je bilo kar, ampak jaz delam vsako črko, vsako besedo, vse delam sama in pol, ko ti gledaš, to se seveda zgodi, da mi se pa prileti neka napakica. Tako da ja, te rokovnike tudi, kako sem se učila te programe uporabljati, je tudi bila znanstvena fantastika, InDesign, pa Illustrator, pa to se, da sem se naučila. Ampak je šlo, evo. No, v glavnem, da bi rekla, da mi je zmanjka energije, ne. Včasih me ubija oni občutek, ne morem več. Rada bi samo, da mi nekdo malo breme vzame, ker imam občutek, da sem non-stop napeta, da se ne morem sprostiti. Če se sprostim, kdo bo poskrbel za finance, kdo bo naredil ovo, ne? Ker nimam nobenega v Sloveniji, da rečem, da tudi če jaz zdaj zbolim, ja, kaj pa zdaj? Kdo bo? Oni dve? Ne bo ta, ne? Sam imam, da ne bo, jaz imam čudovite prijatelje. Res, take prijatelje imam okrog sebe, jaz vem, da rečem, da sem najbogatejši človek na svetu, kakve ljudi okrog sebe imam. Ja, dobro ti gre. Ampak veš, to ni družina, oni ne bojo, kako mislim. Saj vem, da vsakeč, če kogarkoli od njih pokličemo pod do poloča, bojo skočili, ne. Ampak ni isto, ne, da veš, ko ti imaš partnera, pa imaš starše tu, da veš, da bo za nekdo prišel, pa bo ti malo olajšal, ne. In včasih me ta tesnoba me ubije, ne, ko bi rada se zaustavila, pa rekla, zdaj pa ne bom nič delala, ne, a bo vse v redu, in ta strah, ne, in zato sem zadnjič objavila ta video deloholizem, ne, ker jaz se rada zakopam v delo, ker pol ne rabim razmišljati, to, kaj me boli tu, ker pač vseeno to stvari, kaj smo omenila in od mame in od tega razhoda zdaj na zadnje in vsega tega, kaj je bilo, me boli, ne morem reči, lagala bi, ampak se zjutraj odločim, ok, bolelo bo, ampak gremo naprej, ne. Pol uspeh enačaš z notranjim mirom, ohranjanjem notranjega miru ali z prihodkovno stranjo? Jaz mislim, da ne moremo uspeh meriti, mislim, če finančno. Ja. Ne, mislim, če bi merila uspeh po financah, jaz te ne bi rekla, da sem uspešna. Mislim, pa drugo roko sem, ne. Ne, se uspeh, itak si vsak po svoje definira, jasna stvar. Ampak malo gre ta z roko v roki, verjetno se boš... Seveda, nekaj mora. Zadnjič sem se zaustavila, ker sem bila tak, se mi zdi, da skozi razmišljam o tem pa računa. Pa se mi zdi, čakaj, vse, kar je bilo do zdaj, torej jaz nimam kredita, nisem v minusu, nisem nobenem dolžna. Vse sproti plačam, pa se pač, torej jaz sem mogla nekje zaslužiti ta denar, torej, mater, nisem tak slaba, ne? Ampak
skozi mi denar kroži, ne, ker vsakeč, ko zasluži, zadnjič se mi je zgodilo, da mi je crkva in pralni sušilec na isti dan. Seveda, kaj pa? Okay, jaz sem plačala eno in drugo. Torej sem mogla nekje imeti, jaz ful pazim, jaz ne bom zapravljala denar, ki ga nimam. Jaz bom reče prišparala, pa bom potem, ne. Ampak jaz vem, da jaz moram naprej, vem za fiksne stroške. Meni je najbolj, ko reče, ajme registracijo, imam, zdaj pa nimam. Ja, registracijo imaš vsako leto, v istem času, kako te lahko ta strošek preseneti, če veš, da pride, ne? Jaz že zdaj imam denar za naslednje leto, ker vem, imam registracijo, moram iti na dopust in si to vse dam, to je denar, katerega ne diram, ker imaš fiksne stroške. Vse to, kaj pride vmes, ne, pa te lahko preseneti, ne, tako da ti nekaj crkne, evo, pač nekaj. Kaj je največja muka pri tvojem tipu podjetništva, pa kaj tiste najbolj seksi? Najbolj seksi so mi komentarji, pa odzivi. To me ful hrani, ko dobim mail, da sem jo motivirala, da me spremlja, da me rada posluša, da čuti skozi moje videe energičnost, pozitivo. Jaz mislim, ok, tudi če ni veliko komentarjev pod video, če je to 10 ljudi, na katere sem jaz vplivala, bravo, sem dosegla svoje, ne? In to me puša naprej, ne? Kaj mi pa ni všeč? Ja, mislim, da bi bilo lažje mi Kenovo razvijati, če ne bi imela redne službe, ampak žal rabim redno službo, ker ne morem riskirati za 2 otroka, da pustim, pa da nimam neki fiksni prihodek, katerim garantiram vsaj neki denar na mesec za to, kaj rabimo, ker, veš, ne morem se jaz skozi koncentrirati na Kenovo. One dneve, ko so ne pri meni, grem jaz računalnika ne odprem, ker moj otrok, veš, en trening, drugi trening, pa bi se ona pokvarjala, bi se pokvarjala. In one so zdaj, veš, to je zdaj prijateljsko, to ni, da se ona bo zdaj igrala z Lego kockami, pa jaz da ta čas, ko ona zlaga Lego kocke, nekaj dela. One dejansko za mene vedno bolj rabijo, ne glede na starost, ne. In ta odnos, sem rekla, briga me, ali mi lahko tam čaka 100.000 evrov, milijoni, to mi zdaj ni pomembno, to me lahko počaka, to, kar pa imam z njo dve zdaj, ne more nadoknaditi pol nič. In ne želim, da kdarkoli obžalujem, da sem si prikrajšala čas z njo dve. Ker one dve vedno sta starejši in veš, potem ko začela družba, sem pa tja in vsaka minuta, kaj vložim v njih, je meni najbolj dragocena. Pa se ne bo povrnila. In se točno tako. In ni mi vredno, pa lahko mi živimo v totih 39 kvadratov ali 320, vseeno mi je, jaz mislim, da nas ravno to stanovanje tako zbližuje, da smo vedno skupaj in se hecamo in smejimo. In jaz, ko začutim to, ko jaz njih dve poslušam, ko imam čutek, da bi tu lahko ono počlo od ponosa in sreče, sem mislim, evo, dragi Bog je bolj kaj vredno ti. Ne more mi nekdo reči, da ti pol, ne vem, bazeni, jahtice, tak, vsaj. Pila sem jaz penine za 300 evrov, ponega izgledala, jaz za 300 evrov, je sramota, pa meni je tudi ona za 2 pa čisto vredno, ne. Mislim, da je pomembno, kaj nosiš, že sem cela išena, dobesedno vse, ne, pa noben ne vidi. The best. Prej si dala sporočilo za ženske na splošno, kaj bi pa podjetnicam, ali pa bodočim podjetnicam, ali pa ženskam, ki se odločajo o tem, da bi to bile sporočila. Naj se prvo zavedajo, da to ni lahka pot. Torej, če gre izključno, da gre v podjetniško pot sama, da zdaj začne, če nima kakšne podpore, je to težko. Danes se prebiti v tej množici na socialnih omrežjih, da si viden in da ustvariš nekaj, ti moraš imeti strategijo in tako, kot Rebeka uči moja prijateljica, ne, jasnost in ona točno zna določiti, ne, komu si je tvoja vsebina namenjena, kaj ti hočeš dati, moraš biti striktno, ne. Ker naprimer, moj profil, ko reče, je tak malo, torbice, rokovniki, knjiga, pa osebno zgodba, pa vedno, ne, ampak to sem jaz. Jaz rada delim izkušnje, jaz ti skozi izkušnje nič ne prodajam, jaz prodam rokovnike, prodam lahko knjigo, torbico, ne. Bi pa rada, jaz rada pa pomagam. In ko meni nekdo reče, da sem lahko z nasvetom nekaj pripomogla, odlično. Torej, vsaka podjetnica, ko se začne, če nima redne službe, mora biti pripravljena na vzpone, pa padce, na riziko, ker veš, če ne riskiraš, ne profitiraš, ampak mora vedeti, kaj je neki njen končni cilj, pa verjeti to svoj del. Torej, ona na prvem mestu mora biti pripravljena, da bi sama sebi, če bi bila kupec, pripravljena plačati ta znesek za to izdelek ali storitev, kateri ponuja, stati trdno za tem in biti dobra v tem. Ne? In ko ona ve, komu je to namenjeno, zakaj je to dobro in komu to lahko pomaga, ona lahko uspe. Ona bo točno vedela, katero pot bo sledila, kako bo gradila neko strategijo in poslovno pot. Drugače, ko nekdo začne nekaj, pa ne ve, samo za delka, da bi nekaj prodal, pa reče, jo, to pa ne gre. Ja, ni lahko, ne, ti moraš za podjetništvo rediti določene stvari, ne. In stroški so s podjetjem, ne, treba spletno stran plačati, treba plačati akontacijo, prispevke, ti imaš
Ne, in kuverte, ne vem, če pošiljaš izdelke. Drobni tisk je kar dolg. Ja, in to pa vsi pozabijo, ker rečejo, lahko te vam podjetnikom, ja, nam vse to padlo z neba, ni nobenih stroškov, vse to, samo denar hodi noter, nič ne, to ni tak, ne. Zdaj, ko si precej izpostavljena, imaš kdaj tisto, ali pa kolikrat se ti pojavi tisti občutek, da te ljudje razumejo v celoti? Ne, mislim, da ne. Ne, jih ni mogoče unih 10 iz komentarjev, ne? Če bi nekdo rekel, pa ti imaš, da se dojih poistovjeti, ker jaz mislim, da ti marsikom greš na živce. Ok, zakaj? Ja, ker, veš zakaj, mi pravijo, jaz ne maram izgovore. In veš, ljudje pa imajo radi, ja, meni ne gre ker. Jaz tega ker ni. Ja. In avtomatski, da nekdo, ki želi biti bogi in se smiliti sam sebi, ne mora me ne spremlja, ker mu jaz verjamem, da mu gre na živce. Ne? Ker bom jaz rekla, ja, seveda lahko. Veš, zdaj, tudi, če bomo tu za 3 ure nekaj delali, bomo delali pač 3 ure, bomo to naredili. Tako da, ja, ampak enim vsem še enim nisem. Zdaj lahko z mano poistoveti, marsikdo lahko, ali pa pač najde To ni tvoja skrb nekaj na na koncu dneva. To ni tvoja skrb Tako. prav na koncu dneva. Ne? Kaj boš ti se naučil od mene, če se boš? Lahko nekoga nasmim, lahko se nekdo norca dela iz mene. Veš, kaj se govori o meni? Jaz, ko slišim, se mislim, zanimivo. Samo vsaki marketing je dober marketing, ne veš, ne? To ni moje. Jaz ti lahko dam, zdaj boš ti potegnil od mene kaj dobrega ali ne boš, ali se boš kaj naučil pač na drugim. Jaz vem, kaj je moje cilj, kaj si želim. Jaz ne želim nekoga spravljati v slabo voljo. Ne. Tudi če dam kritiko, je ta kritika z namenom in tudi rada sprejmem in rečem, daj mi povej, kaj delam narobe, ker ne morem jaz napredovati, če bomo tebi meni vsakič rekli, super, stojim na eni točki. Torej, potem pa če je vsakič super, te pa to vredo. Daj mi, da nekaj razvijem, da napredujem, da veš, izboljšuješ tudi izdelek, veš, če ti rečem, aha, lahko bi tu dodal, pa to, je pa res dobra ideja in ti napreduješ, ne. Za pohvalo je samo, da nekdo ga, veš, tako učkaš, ne, tudi jaz svoje otroke ne učkam, ker če bi jih učkala, kaj naredimo tega? Nič. Ne, vedno se lahko, je boljši. No, vidiš, in so spet pri odnosih, pa mi zanima, kaj si se pa z leti naučila o odpuščenju. Zelo pomembno. Mislim, da je bistvo vsega, kaj moramo biti, je prvo, da moramo čuti hvaležnost, kar dostikrat pozabimo, ne? Da smo hvaležni za to, kaj imamo, ker to že, da imamo sposobnost, da se zbudimo, da imamo 2 zdrave noge in roke, ne? Je lahko smo hvaležni, ker nima vsak tega. Pa dobro, ne moreš primerjati, kdo kaj ima, pa ne moremo primerjati ne bolečine, ne vse. Ampak čuti hvaležnost, pa odpuščanje. Ne moreš imeti zamere neke do nikoga. Torej, jaz rečem, da moreš priti in razdelati neki odnos, da si sposoben da reči, ok, oprostim ti, ti si imel svoje razloge, zakaj, jaz pa ne želim, da živim s takim občutkom tu, da nekoga ne maram na taki način, ali da sem koga vidim, da zbuja v meni te negativne občutke. Ne? In je to postopek. Jaz zdaj vem, tudi mami sem jaz oprostila. Jaz razumem, bila si mlada, nisi znala, ti si takšna, ok, v redu, ampak jaz ni na meni, da jaz to spremenim, jaz na preteklost ne morem vplivati, iz nje se lahko nekaj naučim in sem lahko bolj previdna vnaprej. Ampak ne bom ti dovolila, da me omejuješ. Ne? Mene boli, da ne bom vedela, kako je to imeti mamo in da bom vedno pogrešala ta občutke, ampak ni več ona tega kriva in ne morem reči, ne. Sem pa zato jaz boljša mamica svojim otrokom. Ne? In vem, in cenim vsako neko bližino in pristne odnose, kaj jih imam za prijatelje. Tudi v partnerskem odnosu je pomembno, da se zavedamo, da ne gre vedno tak. Ne? Vedno pride. Pa smo gor, pa smo dol. Ne? Ker nismo vsak dan, vse kvaredno rečeš, malo si super energije, pa zbolj energije, če pa se zbudiš tako, pa ne veš zakaj. Ne pomeni, da je partner kriv. Ne? Ko tudi on ima neke svoje stvari, katere nosi v glavi, katere ne rabi biti povezani z mano. Ampak pomembno je, da v takih trenutkih se vseeno razumemo, da si stojimo ob strani. Jaz rečem, da 2 partnera, zdaj, to moško, žensko, muško, ker danes pač ne, nisem jaz svoj starš. Torej najhujše mi, ko slišim, ja, on se mora, on ne rabi nič. Ti nisi njegova mama, ti ga ne vzgajaš, on je 5 let star. Torej, on lahko, kot odrasla oseba, lahko počne kaj, če, ali ga boš ti potem to podprla, ostala ob strani in boste gradili neki odnos. Bistvo je, da si vi data ljubezen, da si izkazujete spoštovanje in da data en drugemu to, kaj potrebujete. Ne? Torej, neko skupno pot, polno ljubezni, ker zato si s nekom v partnerstvu. Ne? Ja, kaj pa iščeš recimo zdaj v partnerstvu ali pa v ljudeh na splošno, pa recimo včasih tega nisi iskala?
Pa jaz Na kaj si zdaj bolj pozorna, recimo? Jaz najbolj cenim zaupanje pa iskrenost. Ne maram laži. Reči mi iskreno karkoli, kaj te moti pri meni, kaj je ovo, kaj, ne? In zaupanje, kot jaz nekaj povem, da to je med nami. Torej, če sem jaz obljubila tebi, da ne bom nobenem rekla, pomeni, da ne bom nobenem rekla. Tudi če več se ne bom nikoli pogovarjala. Ker jaz moram stati za svojo besedo. Ne? Ker če jaz tebe izdam, sem izdala tebe ali sebe. Ne? Kakšna sem seba jaz, da ne držim svoje obljube in ne stojim za tem, kaj govorim. Tako da to mi je zelo pomembno. In prijateljstvo, evo, to je to, da sem lahko to, kar sem, in da so oni lahko takšni, kot so in da se lahko funkcioniramo. Veš, in ni lepšega od tega, ko si ti zraven nekoga sproščen, pa ne rabiš glumi, pa pazi, ali boš zdaj rekel bolj glasno, ali boš rekel napačno besedo, ker bo za nekdo to zameril. Ne rabiš vedno iskati komu, kaj boš nekaj zameril, ne? Ker lahko te zameriš celem svetu nekaj. Ne? A pa si sproščena, pa pomirjena tudi svojo preteklostjo? Sem. To je bilo najtežje, kaj sem mogla Si v miru svojo preteklost. Misliš, da je ta mir sam en trenutek med dvema nevihtama? Pa pridejo trenutki, pa tudi v zadnji čas se me ful, naprimer boli, moja družina je doli takšna, kakšna je, spremeniti je ne morem, ne. In me boli, da nekomu nisem toliko pomembna, je to bolečina. Ampak to ne pomeni, da nisem jim oprostila za določena dela. Vse imam oprostila, mene bo to vedno bolj, to luknjo ne more noben nikoli zapolniti. Lahko pa poskrbim in vem, kaj želimo naprej. Zato ne želim kar nekoga, da imaš ti partnera, sem zato, da nekoga imaš. Jaz vem, da si želim od partnera ljubezen, pažnost, iskrenost in zaupanje. Za koliko ima, kje kdo živi, pa koliko ima, je tako nepomembno. Ne? Ampak ti je pomembno, kako se ti počutiš ob človeku. Ne? Zato moramo oprostiti, najti način, zakaj je nekdo, poskusi ga razumeti, ampak ne iz svoje perspektive. Iz njegove perspektive. Ne? Ker vsak ima neke svoje razloge. Ti pa včasih, kaj pa misliš, da je bil to razlog? Misliš, da je to bil razlog? Ti lahko našteješ 6, v resnici je pa na koncu neki 7, kateri tebi ni padel na pamet. Ne? Pač obsojati nekoga in kriviti je ful slabo in jemlje tvojo energijo, pa nič ne dosežeš s tem. Ok, prizadel si me v redu, hvala za to izkušnjo, zdaj pa ti ide naprej, tu so ti vrata, ne želim te več in zaključiš. Vem, lahko je reči, ampak je zmožno. Pač to je to, kar zdaj rečem, da mi lahko vplivamo na svoje misli. Jaz, ko začnem padati, ko vidim, da sem slaba, in bolj se dokajem reči, ok, zdaj ti lahko greš in to za lahko traja 5 dni, boš se ti zdaj spomnila vsega slabega, kaj se ti je zgodilo, jaz lahko jokam, to je ali bo mi to kaj dobrega preneslo. Neverjetno, ne. Bom se kaj novega zdaj naučila, kaj se do zdaj nisem. Samo se bom še bolj tonila, brez energije bom, ljudi okrog sebe bom slabo počutila se, ne. In bolj si rečem v redu, zdaj se pa izjokam in bolj si prižgem muziko in rečem v redu, dovolj. Življenje gre naprej, v preteklosti ne živim, nič ne morem tega spremeniti, naj tam stoji, jaz se vidim v prihodnosti tu. In bolj se reče koncentriram, kaj dosegla bom, tak bom naredila, to bo in to me čaka. To, veš, tim živimo v sedanjosti, kaj boš vplival na ta trenutek, ne? Torej lahko nadzorujemo svoje misli. In kako pa ti iščeš ta stik, da reči, z božanskim ali pa s to neko spokojnostjo oseb, s tistim mirom, s centrom, a to delaš, ne vem, prek športa, prek molitve, jutranje meditacije, s kavo? Ja, rada tekam, ko je tekanje, zvečer ne imam meditacije, ne, ampak jaz imam od nekdaj eno stvar, ki jo delam, to meni počpune pomaga, pa lahko se nekomu zdi smešno. Jaz, ko sem sama doma in ko so take trenutki, jaz si natočim kozarček vinčeka, prižgem muziko, dam si ogledalo, oblečem se lepo, jaz pojem in zamišljam, da znam peti, ne. Jaz tako dobro pojem, ne dobog, da me kdo posluša, ker enkrat sem bila tako prepričana, da dobro pojem, da sem si posnela, jaz ko sem pomislila ta video, sem rekla, Isus, se Bože, tega več ne bomo delali, ni tako bilo lepo ko v moji glavi, ne. Tako da veš, znam si slušalke, da se ne slišim, ampak mene to tako napolni z energijo. Jaz tako si mislim, ok, če jaz lahko tako pojem, zdaj lahko vse, razumeš, ne? In tu se živim, jaz se tu izplešem, jaz prav za Švica, meni to na koncu pokurim več kalorij, kot če bi telovadila, ne? Drugače, ja, telovadba absolutno zelo pomembna. Zdaj sem poslušala en podcast od ene zdravnice, koliko telovadba ima pozitiven vpliv na naše možgane, na in koliko te to boosta z energijo. In posebej kardiovadba, ko se dvigne srčni utrip. Pozitiva, ne. Torej, je rekla, boljše je, da 10 minut kardio vadiš na dan, ko pa 10 000 umirjenih korakov.
Jaz pa teklo kardio, da meni že jezik dela kardio. Ampak jaz vsak dan telovati 20-25 minut minimalno. Ko pa grem tekat, potem si vzamem 1 uro časa. Jaz, ko pridem dol z Pohorja, jaz imam občutek, da bi lahko svet osvila. Jaz sem to z gondolo ne šteje. Jaz ne grem z gondolo. Jaz se še dvigala ne maram, niti v dvigala ne grem. Greš gor pa dobro, vidiš Ja. to. Meni je najljubše. Gor grem bolj počasi, ker grem pač, po strmini gor, ko pa dol tekam, vedno rečem, ko grem gor, daj vse negativno, kaj te noč. Koleno ne šparaš. Ja, pol pispijem magnezij, če. Pa je povedal. To je spet v glavi se mi. Ja, če No. pa magnezij. Ja, in pol, ko tekam dol, pol si jaz samo govorim, ne bo tega nikdo, ti si neustrahna, ti boš, ne. Jaz pridem domov, jaz imam čutek, da bi zdaj lahko po moje steno bi lahko zlamala od... Daj drugi to na gor nared. Pa pol dolkaj počas, boš videla pol efekt. Ne, če pa mi je to fajn, prav mi ona hitrost, veš, ko se kompreslijo. Ja, pa se je tudi tak teren, je bolj nežen teren, pa to ni Jaz si smaka noge, ne, sem jaz zdaj, ne, moram paziti na prste na nogah, ampak meni je to taki užitek, ne. Tako da rečem, da je telovadba absolutno. Za karkoli, ne, ker ti se narediš nekaj za sebe, dvigneš ti srčni utrip, zašvicaš, izpraziš nekaj, jaz imam čutek, da ven to gre z mene, ne, absolutno. Enim pač meditacija, jaz probam meditirati, pa mi gre, včasih mi uspe. Kaj to pomeni? Da se moram umiriti, ve. Ti uspe, da se umiriš. Ja, uspela sem. Tako fizično umiriš, a ti uspe tudi misli umiriti? Pa parkrat sem tudi miselno Vsaka uspela. čast. Ja, ful dolgo sem delala na tem. To mi je prav bil izziv, sem mislim, pa te ne moreš biti nesposobna se umiriti za 10 minut, bi boga. Ja, in sem parkrat uspela. Zadnjič sem uspela z otrokom, da sem vse pol filma gledala, da nisem vrtela hula-hop povroč. Drugače to ne more. Gledaš filme, tako da si vrtiš hula-hop? Ja, 2 ure. Okay. 2 ure, ja. Ok, to tudi še nisem slišal. Ne, vse tako. Ko so bili otroci mali, sem 52 filmov na glas prebrala, pa vrtela hula-hop povroč, ker je hotela so gledala, več niso hotela gledati risanke. Pa sem rekla, ja, samo pač tudi drugi filmi niso sinhronizirani, ne. In sem bolj začela brati in se to dopadlo, pol sem z vikend bila to kup otrok na sleepoveru, ker naša mamica, moja mamica bere na glas. In pol se veš, malo bo doživeto, malo si se umirila. In jaz sem pa vrtela hula-hop povroč in brala filme, ne, in pol 8 Harry Potterov, pol sem rekla, vete kaj, učite se brati, ker to veš. Hudo. Ja, ampak sem bila kar suha, ja. Pa čvrsta, veš, to so bile napete mišice. Ja, veliko, to je kot doba, uro, 2, Ja, veš, da. rekla si, da veliko bereš, kaj pa bereš? Ali pa kakšna knjiga? Zdaj sem zdaj bi prebrala 2 knjige. Prosti, prekinala sem. Ja, sam kakšen, ne vem, knjižno priporočil za vse nas, če nam lahko. Ja, zdaj odvisno kakšne knjige. Kakoli. Mislim, za resnične zgodbe absolutno preporočam Anton Krepek Kamino, taka knjiga, da te res gane, da tam je taka res ganljiva zgodba. Drugače jaz imam raje bolj strokovno neko literaturo, osebno rast. Teorija naj, ena od boljših knjig, ki sem prebrala. Kaj je teorija? Teorija naj. Ok, teorija naj. Let them theory. Top. To moramo, po mojem mora to nekdo prebrati že v osnovni srednji šoli. Da se ne obadamo za mnenje drugih. Lari, naj pač mislijo, kaj delajo, naj delajo. Ful dobra knjiga, me je veliko naučila. Potem knjiga Dnevnik direktorja. To ta knjiga za podjetnika, ful dobra, absolutno prebrati. Katero bi še, kak je že tista, milijonar, ne vem, kak je že, mora pozabila sem. V glavnem, imam tote neke na osebnostni rasti. Če nimaš razvite navade, ne, kar jaz ful imam, zato mi je to ta knjiga bila, to sem. Atomic Habit, ne, atomske navade. To so take, da rečem, da lahko napreduješ in osebnostnem razvoju, pa poslovnem so take neke knjige. Cool. Citati so ti tudi blizu, ne? Sem videl že Ja, v knjigi. obožujem A imaš citate. kakšnega najljubšega ali pa, ki je med najljubšim? Vse to je težko izbrati. Pa ful težko. Nehvaležen del, ampak Ful težko, ampak jaz še vedno rečem, da je vse v tvoji glavi. Ne. To mi je pač, ne, kontroliram svoje misli, ne, in pa vse bo šlo takak. Jaz mislim, da eni ljudje želijo biti srečni, bojo naredili vse. Zakaj enim uspe, drugim pa ne? Vse je stvar mindseta. In če ti, jaz ko veliko preučujem uspešne ljudi, pa ljudje, ki so dosegli ali pa ne, se jim nekaj, imaš občutek, da se jim vse odpira.
Ker oni to mislijo, oni to razmišljajo. Zakaj revežam, ne mislim revežam pač finančno, ampak ko manjka nekega znanja, ko ti delaš Bogi, privlačiš Bogu. Torej vse, kak ti razmišljaš, kak ti dojemaš. Ne? Če ti veš, ne, če nisi obremenjen z nečim, stvari sami pridejo same od sebe, ker tako energijo, to je so neke frekvence, ki jih oddamo. Ne? To, kaj oddaš, to dobiš. Cool. Ja. Antonela, da nova predolga, a si še za 10 kratkih vprašanj za finiš? Tako malo odklopljena mogoče, ali pa ne, sicer pa. You can handle it, veš. Evo, če bi tvoje celo življenje nosilo ime filma, kakšen naslov bi to bil? Razgaljena 2 ali bi bil kaj v stilu Preživela in to v stilu? Kaj bi bilo, če bi moje življenje, I survived it, ne, preživela sem, ne, pa še bom Po svojem nekaj stilu. takega, ja. Ja. Ne. Zmoreš. Kaj ti bolj dvigne energijo? Dober orgazem ali dober posel? Orgazem. Tale, odklopljen. Ker v knjigi se precej poglabljaš v moške, kako razmišljajo, kaj čutijo, itd. Evo, da ti da možnost. Kaj bi naredila, če bi bila za en dan moški? To pa nisem nikoli razmišljala, kaj bi naredila, če bi bila. Lahko skočiva. Ja, ne, mislim, kaj bi naredila. Jaz bi šla, ne vem, ven bi šla, čarla bi cel dan. Mislim, jaz rečem, da so moški zelo preprosta bitja. Belo je belo, črno je črno. Da je da, ne. A ne pa rečem ne, mislim da, ne, pa bi, pa ne bi, pa veš, kaj sem mislila, pa ne ve niti ona, kaj mislila, to je malo bolj kompleksno, ne. Moškim je da, reči mu, naredi mi to, bo naredil to. To mi ni všeč, bo vedel. Konec, to je moj mnenje. The best. Ja, ne. Kaj je ena največjih neumnosti, ki si jih naredila iz ljubezni? Iz ljubezni. Verjela. Verjela. Kdaj si se nazadnje počutila zares seksi in zakaj? Jo, zdaj. Cool. The best. Kako zveni tvoj notranji glas? Vsi imamo te notranje glasove, a ne, da, ne, da, bla, bla, to že malo, to si prej omenila. A je ta bolj, ne vem, po tvojemu atiju, po mami, ali si izoblikovala zdaj svojega? Od nobenega, jaz ne vem, sem jaz podobna, to je še moj dedi na smrtni postelji rekel, da ne ve, na koga sem. Glasna dvunčkica, ne, to tam, ker zdaj, ko imam slušni baj, da ga nazaj nosim, bolj tiho govorim, drugače je bila zelo glasna ta moja malo meni. Jaz mislim, da to, kaj notri slišim, sem jaz iz prihodnosti. Imam občutek, kot da me, tako me je vodila v trenutkih, ko je bilo hudo in ko sem bila zaprta v neki kopalnici, neka jaz, ki mi govori, gremo naprej, zmoremo, to nas čaka. In bi rekla, da to ni noben iz moje preteklosti, noben iz moje družine, ker ne želim biti nobenem podobna, ampak je to nekaj, kar jaz vedno postavim in me vodi naprej. Lepo. Kaj bi napisala na billboard sred Maribora, če bi hotela sporočiti resnico o sebi? Kaj nisem dobro resnico? Ja, peski laja ne grize. Kaj te hitreje spravi iz tira? Moški, ki se ne zna pogovarjati, ali tisti, ki govori preveč? Moški, ki se ne zna pogovarjati. To mi pravi žic. Sporočilo ženskam, še eno, ki bi jim potencialno lahko spremenil življenje na bolje. En praktičen nasvet. Naj se neha obremenjevati s tem, kaj drugi mislijo in naj se ukvarja s tem, kaj ona želi in kaj ona misli. To je edino pomembno. In mislim, da ko si to zrihtamo v glavi, se marsikatera vrata odpre. Ker nas to pač bremza. Kaj bo sostri, kaj bo nekdo mislil, kaj te briga, kaj bo se nekdo mislil. Pomembno, kaj ti misliš, pa tvoja dva otroka. Pa še oni bojo prilagodili misli. Mislim, da je to tudi glede podjetništva. Ne? Nekdo ima idejo, pa za svoje ideje sprašuje druge. To je tvoja ideja. Ti je moraš razviti. Ker če bi nekdo drugi imel to idejo isto kot ti, pa ne bi bila nič posebnega. Torej, ti moraš razvijati to idejo tako, kak je ti vidiš. Ja, lahko rečeš, ampak ravno če ti drugi rečejo, da se zdi brezvezno, mislim, da ravno takrat prava ideja, ker se ne morejo poistovetiti nekaj drugačnega. In drugačnost in druge ideje, ko so izven vseh okvira, začnejo izstopati. Ne pa, da je to že nekaj, tudi nekaj videno. Ne? Tako da, upaj. Treba se upati. Ko ne riskira, ne profitira. Cool.
Imel sem še eno vprašanje, ampak si ga že vmes odgovorila. Katero? Te zadnje vprašanje, kako se zdaj po pogovoru počutiš? Zelo vredno. Tako spontano mi je bilo, veš, kar V vredno. redu. Ja. Moravče niso tako daleč, ne? Ja? Prav, Moravče niso tako daleč, Ne, ne? nisem. Urco, 15. Ja, nekaj takega. Ne? Aha. Če ni gužve. Če ni, sem pa zdaj malo boljše, ja, ko se cesta. Sicer pa tudi naprej se za gneča dela. Antonija, najlepše ti hvala. Hvala tebi za vabil. Vrhunsko je bilo, jaz sem zelo užival, vabljena še kdaj, da letiš, Ja, nekaj veš, z veseljem. kje sem. Ubilo uspehov na vseh področjih, ki smo jih omenili, pa takrat rečem, ostani taka svetla točka te človeške družbe še naprej. Pa športom pozdravimo vas zrihtati, da veš. Ja. Smo umaknemo tole, le. Aha, čakaj tak. Takole, se vse. Takole. Hvala. Čau, čau. Adijo. Čujem.